In čakam ob jezeru, kdaj točno bo ona tu. Ta prekrasna športna eleganca, kdaj pride. O, čau! Manca. Čau, lepo zdrav, kako si legende? Čau, super, ti? Ne, evo, tudi, v redu, gledam krape pa želve pa tako. Vidim, da celotno človeštvo in živalstvo, da miga. Zvedeli smo za eno šokantno novico, da imamo v Sloveniji 1500 jezer. Ja, nekaj takšnega, ja. To je skoraj toliko prebivalcev. Kakšne pa si v Sloveniji? Ja, ok. Povej mi, a to so tudi luže, si upoštevala? Luž ne upoštevam, okay. Pašejo zraven pa jezera, bajeri, mlake, ribniki, vse tako. Wow, je wow. Kar precej za obdelat. Se pravi, ja. Arboritumski veliki jezer z gospodom Krapom. Zdaj pa, če si zamem, jaz eno igro za te predlagam, da se greja kviz. Glede na to, da si 500 to jezero že skoraj, da si ga že videla, da za naše, se pravi, bralce in gledalce, da bi lahko naredila en hiter kviz varianta. Kjero jezero bi bilo primerno za koga? Si za? Evo. Pa daj, da zamenjava vloga, jaz bi šel malo, kamaš čist hud bike, da bi šel malo... Evo, izvoli. Ok, the best.